Naj že na začetku povem, da pri Ozone Neon M50 ne gre za miško za softiče. Za držanje tega sicer srednje težkega monstruna bo potrebna medvedja šapa, že nekaj več. Kaj večji od medveda? Ne vem. Slon? Ja, za držanje miške je potrebna slonova šapa. Ampak, če ne boste preteravali, bo zadostovala že čvrsta gamerska roka, ki ve, kako se stvarem streže. Pa se oglejmo najprej, kako sploh izgleda prva izkušnja z miško, ko jo dobimo v last in se je, pod narekovaj, lotimo. Kot sem od Ozone izdelku že navajen, je tudi tokrat embalaža oblikovana zadovoljivo. Že nadaleč da vedeti, da eden izmed glavnih adutov tudi nastavljiva osvetlitev. Nekateri jo kličejo RGB, drugi spektra, ampak mislim, da vsi vemo, zakaj gre. Tako lahko že na sprednji strani opazite miško in nekaj njenih funkcij, kot so optični senzor, primerno za desničare, ter dodaten G2A kupon, ki je bil prisoten v testnem primerku, ja, taboroval v moj žep. Tudi na zadnji strani se zgodba ponovi, nasploh sem opazil, da vsa embalaža Ozone mišk izgleda ter deluje na identičen način. Škatla se odpira z magnetom, kar naredi odpiranje prijetno, saj, kot vsi vemo, se škatli znajo razcefrati, pa naj še tako pazimo na nje. Tudi na tej škatli se sicer na zgibu začela poznati sled, ampak kaj takega je bilo za pričakovati in mislim, da ne bi smelo povzročati tudi dolgoročnih težav. Takoj ob odprtju boste zagledali velikana, ki zasede toliko prostora v škatli, da je mu zavidala še Melissa McCarthy. V glavnem, v notranjosti se ne skriva samo miška, ima tudi nekaj bombončkov. Where? Pa beži no, ne gre za dobesedne bombončke. Zraven je ti Ozone nalepka z logotipom, 4 nadomestne nalepke za spodnji del miške, navodila in nič drugega. Miška na pogled ni niti grda niti lepa. Z izjemo osvetlitve je zgled klasičen, se pa že takoj vidi ergonomsko oblikovanje in malo večja velikost. Naš primerek je bil črne barve, ampak miška je na voljo tudi v beli barvi. Problema je skupno to, da sta iz plastičnih materialov ter vrhnjega dela, na katerem se žal že hitro poznajo prstni odtis in drugi madeži. LED osvetljava se nahaja na dveh lokacijah, logotipu na zadku ter črti, ki poteka tekom večine stranskega dela. Seveda, kot že omenjeno, gre za RGB osvetljavo, ki je sama po sebi odvisna od nastavitev hitrosti, ki jo uporabljate. Skupno miška vsebuje tudi 6 gumbov, kar je več kot dovolj za večino opravil. Seveda, tu ne sme manjkati tudi kolešček, prekrit z gumijasto prevleko in vzorcem, ki preprečuje drsenje. Tudi stranska dela sta mimo grede prekrita z malo bolj trdo različico gume, ki niti ni tako očitna, a vseeno služi k boljšemu prijemu. 2 metra dolg kabel je oblečen, kar ga nekoliko zavaruje pred poškodbami. Mesto, kjer se stika z miško, je rahlo izbočeno, kar ne dela večjih estetskih uslug, a prav tako ne morem visti sapi reči, da je bilo moteče. Kljub spodobni velikosti tehta Neon M50 115 gramov, kar je precej manj od Asus Spathe, ki je še do današnjega dne ultimativen bajs med miškami. Na spodnjem delu se nahaja še stikalo za menjavanje med dvema DPI nastavitvama, kateri imata spet preko zgornjega gumba 2 nastavitvi, ter 4 gumeste nogice, ki imajo v škatli tudi rezervo. To je bilo vse v izgledu, kako pa se je naša naroda obnesla med samim delovanjem. Pričakovanja so bila razmeroma visoka, vsaj po dosedaj videne. Skriva identičen optični senzor, ki ga je imela oziroma ga ima tudi Exon F60 Origin, ki smo si ogledali pred časom. To je PixArt PMV3410, ki omogoča vse do 5000 DPI. Tovarniško boste imeli možnost izbirati med 400 in 800 DPI ter 1000 in 2000 DPI, odvisno od izbire na stikalu. Na tem mestu lahko povem, da je miška opravičila in celo presegla moja pričakovanja. Čeprav je na prvi pogled delovala nerodno, temu ni tako. Ko sem se navadil, mi je res zlezla pod kožo. Zadovoljila bi tudi ogromne dlani Martina Krpana, saj namreč, kot sem že toliko krat omenil, precej velika. Moje dlani, ki niti pod razno niso majhne, se je tako izjemno lepo podala. Za daljši čas uporabe ni povzročala težav in neprijetnega občutka v dlaneh. K boljšemu občutku pripomorejo tudi kvalitetna Omron stikala, prekrita s plastiko brez ostrih linij in robov, ki ji povzročali bolečino prstih. Pa se posvetimo še malo bolj koleščku. Slednji deluje tekoče in je bil v času testiranja natančen tako za majhne kot dolge zasuke.
se pa premika samo v dve smeri in ne tudi levo in desno kot pri nekaterih miškah. Skupno ima torej miška, če ne štejemo spodnjega, 6 gumbov, kar je manj od nekaterih mišk, ampak na koncu pridemo do vprašanja, koliko gumbov zares potrebujemo pri igranju. Če niste ravno pristaš MMORPG iger, bo to število več kot dovolj. A kako se pa obnese napram konkurenčnim izdelkom? V mojih očeh preseže tudi na prost ceni izjemno popularno Zovi EC2A. Tukaj je še Logitech G402 Hyperion, vendar mi oblika M50 bolj odgovarja. Je pa res, da tudi z nobeno izmed zgornjih omenjenih ne boste zgrešili. Tako pri M50 gre za eno najboljših mišk v tem cenovnem razredu. Stikala so postavljena pametno in do nenamernih pritiskov stranskih gumbov ne prihaja. Tudi kvaliteta izdelave ni vprašljiva, morda me nekoliko motilo zgolj to, da se na miški pozna vsak otis, čeprav je ta težava skoraj nevredna omembe. Še najšibkejši del celote je programska oprema, ki sicer ponuja kar nekaj nastavitev, vendar je po mojem okusu nekoliko nepregledna. Kar nekaj časa sem porabil, da sem sploh ugotovil, kjer lahko nastavljam barvo osvetlitve. Vendar je običajno tako, potrebno se je privaditi. Programska oprema omogoča še makro nastavitve, nastavljivost po X ter Y osi, tip osvetljave ter hitrost osveževanja. Skratka, ni ravno bleščeč biser, ki bi omogočal nastavitev vsega do potankosti, a prav tako ni tako ubogo, kot so bili moji prvi vtisi. Imam pa še vedno raje programsko opremo, ki jo nudita Razer ter Asus. Kljub sprva enostavnemu videzu so naši testi pokazali, da gre za več kot dobrodošel dodatek temu cenovnemu razredu. Optični senzor je kvaliteten, miška udobno sede v dlan in ima več kot dovolj gumbov za večino pristašev igričarstva, razen morda za strastne ljubitelje MMORPG žanra, ki jim 6 gumbov ne bo dovolj za vse bližnjice. Ne gre za ravno najlepšo miško, ki sem jo videl v svojem življenju, ampak če vam največjo vlogo igra izgled, vam bolj prav pridejo kitajske cenene miške, ki izgledajo res bleščeče, ampak po lastnih izkušnjah niso tako natančne in vsebujejo tudi manj kvalitetne optične senzorje in nasploh slabšo kvaliteto izdelave. Še zadnja stvar, ki bi jo pokaral, je programska oprema, ki mi nikakor ni prirasla srcu. A vseeno, vsi ki iščete cenovno ugodno miško, ji dajte priložnost. Orjak zna presnetiti. S tem je današnji video pregled zaključen. Za povezavo do pisnega opisa obiščite povezavo opisu posnetka, vabim pa vas tudi k ogledu naših ostalih posnetkov. Vidimo se spet prihodnje, takrat pa lep pozdrav!